Kako učinkovito do ciljnih kupcev? Današnji izzivi so večji kot kadarkoli do sedaj. Nove spremembe pa so povzročile premik paradigme iz običajnega načina poslovanja na nov način. Dinamično poslovno okolje pa zahteva od vas veliko mero proaktivnosti in fleksibilnosti, kar pa lahko povzroči za neko podjetje z omejenimi resursi velik problem. Internacionalizacija je večplasten proces, ki zajema različne vidike znotraj vašega podjetja in potrebno je planirati resurse in načrtovati ter tudi razmisliti, ali je pripravljeno na povečan obseg poslovanja. Nič ni narobe, če naključno ciljate na več različnih trgov, vendar pa je potrebno na neki točki razmisliti in planirati ciljno na določenem trgu. To pa lahko naredite skozi trifazni proces. V prvi fazi preverite makro in mikro pregled trga, potencialne nevarnosti, ocenite tržni potencial, končne kupce in način obnašanja, preverite digitalno prisotnost vašega podjetja, ali ste sploh vidni na vaših ciljnih trgih in kaj konec koncev vaše ciljne stranke iščejo, katere so ključne besede. V drugi fazi, že na podlagi pridobljenih informacij iz prve faze, oblikujete svojo unikatno prodajno vrednost in pa tudi naredite plan, kako boste pridobivali kupce skozi različne digitalne kanale. V tretji fazi, fazi vstopi, pa začnete proaktivno z digitalno promocijo, kot so pošiljanje business newsletterov vašim ciljnim strankam, pripravo webinarjev, ravno tako pošiljanje e-mailov in tudi tako imenovane cold calls-e in potem vstopimo pripravljeni na ciljni trg. Prvi dve fazi sta ključni, kjer tudi prepoznate vašo razliko napram konkurenci, kako boste pristopili in na kakšen način boste pristopili do ciljnega kupca in pa tudi digitalni vtis. Ravno zdaj nekdo išče vaš produkt ali storitev, vprašanje pa je, ali bo najdel vas ali bo najdel vašo konkurenco. Seveda pa se skozi te trifazni proces lahko srečate z določenimi ovirami in omejitvami, kot so pridobivanje tržno-informacijskih materialov, pridobivanje analitičnih orodij, strokovnjaki na različnih področjih, ki so potrebni v procesu internacionalizacije. Lahko pa te ovire odpravite in se nam pridružite v novem spomladanskem krogu pospeševalnik izvoza. Vabljeni!